Mariborska območna služba Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje je v četrtek 30. maja v prostorih Ljudske univerze Slovenska Bistrica izvedla dogodek z naslovom Proizvodnja moja priložnost. Na dogodku so delodajalci lokalnih podjetij Aluminij Ketje Mija, tovarne Oljagea in Hlebčka s potencialnimi kandidati, ki so prijavljeni v evidenci brezposelnih oseb, opravili zaposlitvene razgovore. Zaposlitvenega sejma se je udeležil tudi magister Bernard Memon, direktor Mariborske območne službe Zavoda za zaposlovanje. Na Zavodu za zaposlovanje na območni službi Maribor smo v zadnjih 3 letih znižali brezposelnost za približno 50%. To pomeni, da je struktura trenutno naših brezposelnih je pravzaprav zelo zahtevna. Mi smo pravzaprav že skoraj na meji naravne brezposelnosti. In zavedamo se na zavodu, da ne bo dovolj le posredovanje dela in dela z, se pravi, svetovalci, ki delajo z brezposelnimi osebami, ampak moramo pričeti organizirati tudi širše dogodke, zelo specializirane po panogah, specifične dogodke. In proizvodnja je zagotovo ena izmed takšnih panog, ki je pravzaprav tudi paradni konj na našem koncu severovzhodne Slovenije. Vemo že, da v času Jugoslavije smo bili, bom rekel, največje industrijsko mesto in tega znanja, teh izkušenj in teh pravzaprav nekih, bom rekel, tudi delovnih mest je veliko več kot mogoče v drugih predelih Slovenije. In z tega vidika mi nekako ocenjujemo, da moramo dati večji poudarek temu delu na področju proizvodnje, se pravi, da čim več brezposelnih oseb in seveda tudi iskalce zaposlitve zbližamo v osebnem stiku, kajti drugače je, če ti lahko dobiš neposreden stik pri večjem številu delodajalcev, kot pa če posamezna prosta delovna mesta iščeš preko spleta ali pa preko kakšnih drugih oblik iskanja, se pravi, prostih delovnih mest. Mi želimo predvsem to, da pride do tega osebnega stika, da se razbijejo tudi posamezni predsodki o posameznih delodajalcih in obratno. Kajti mi smo velikokrat z mojo ekipo prisotni na delovnih mestih in moram reči, da proizvodnja danes ni več tisto, kar je bila včasih. Delodajalci se zelo trudijo, da pogoje dela provajo, poskušajo čim bolj optimizirati, skrbijo za zdravje na delovnem mestu, skrbijo za zdravo prehrano in tako naprej. In ravno to želimo mi preseči s takšnimi osebnimi stiki, da osebe, iskalci dobijo čim več neposrednih informacij z najbolj strokovnih oseb, ki pokrivajo kadrovske službe v podjetjih. In vidimo, da je odziv precejšen. Odziv je precejšen, tudi v Mariboru danes organiziramo podoben dogodek, tako da se še potem tjale premaknem v Maribor. Izplen ste me vprašali, ne? Jaz pričakujem, da bo izplen, kajti moje mnenje je, da vsaj 30% oseb v naši evidenci brezposelnih je še zaposljivih ravno s takšnimi oblikami. Sprej z intenzivnim delom, z osebnim stikom, z ogledom proizvodnje, z intenzivnejšim delom naših svetovalk na področju tistih, ki so dolgotrajno brezposelni. Jaz mislim, da mora biti uspeh na koncu viden. Ljudska univerza Slovenska Bistrica je ob tej priložnosti pripravila tudi dan odprtih vrat.